Naredimo mi en test. Trenutek resnice, ali tole zdrži, 60 kg ne drži. Ajde pa da vidimo. Živjo! Danes pa ena tema za vse, ki imate kolesarske nosilce ali pa ki še jih imeli, pa bi jih radi imeli zavarovane. Zakaj jih je smiselno zavarovati? Kako jih pravilno zavarovati? Kako postopati v primeru škode? In pa koliko to košta? Vse to vam bom danes razložil v tem kratkem videu. Zakaj bi zavarovali kolesarske nosilce? Kaj se jim sploh lahko naredi? Lahko se vam nekdo zaleti v rit, pa jih poškoduje. Lahko greste sami rikverc, pa slabo ocenite razdalje, pa jih poškodujete. Lahko zletite z ceste, pa jih poškodujete. Lahko, če jih imate na strehi, zapeljate pod en nadstrešek, pozabite, pa jih poškodujete. In pa lahko jih tudi ukradi. In če vam to lahko predstavlja neki nepotreben strošek, se lahko za ta primer zavarujete. In dajmo kar prvo škodo, prvi primer. Sicer recimo, da se vam eden zaleti v rit. Da ni treba posebej imeti nosilcev zavarovanih, ker bo takrat šlo z njegovega kupona. V takem primeru, da se vam nekdo zaleti v rit in bo to šlo iz njegove AO police, prvo vzamete telefon, poslikajte poškodovan nosilec, poslikajte avto povzročitelja, ki je tudi poškodovan, slikajte ga tako, da se bo videla gor registrska tablica, slikajte njegovo prometno, vozniško, zelena karta, polica, pač več slik je boljše. Izpolnite euro obrazec, na katerega ne napiše, da priznava škodo, in pa pokličite svojega zastopnika. Mene. Naslednja zadeva je, da greste do cenilca oziroma na zavarovalnico, ocenite škodo, dobite predračun za popravilo oziroma račun in vse to je temelj, da se škoda izplača. Kaj pa, če ste sami krivi? Kaj pa, če greste rikverc, pa se zaletite v en zid, eno drevo, ali pa v en nadstrešek, ali pa da greste z ceste, da imate prometno nesrečo, ali pa da vam ukradejo. Postopek je zelo podoben kot pod obveznim zavarovanjem, s tem, da tole pač povzročitelj ste vi. To se pravi isto, poslikajte škodo. V primeru večje nesreče, da ste šli z ceste, kličite tudi policijo. V primeru, da so vam ukradli, nujno klicati policijo. Seveda, ali pa poklicati mene ali pa svojega zavarovalničarja. Isto, oceniti škodo na zavarovalnico, račune in sledi izplačilo. Da pa ne boste imeli težav pri izplačilu škode iz kasko police, pa morajo biti nosilci ustrezno zavarovani. In nosilci so del dodatne opreme. In dodatna oprema pri vozilu mora biti dodatno tudi na polici napisana. In seveda tudi zaračunana. To se pravi, na polici mora pisati strešni nosilci oziroma prtljažni nosilci za kolesa v vrednosti, recimo v mojem primeru 600 evrov. Ta cena se preseje v osnovni vrednosti vozila, zaradi tega se tudi poveča premija in nosilci so zavarovani za vse rizike, kot pa vaš avto. Recimo v mojem primeru, tale nosilec, ki je bil 600 evrov, je ceno kasko zavarovanja povečal za 4,20 evra. Pazite tudi na to, da kupite tak model prtljažnikov, da bo zdržal težo vaših biciklov, ker niso vsi enako močni. In zdaj, če furate električne bicikle, ki ima eden približno 20 kg, pa jaz recimo v mojem primeru so to 3, je to 60 kg, mora toliko zdržati, če ne, lahko pride do kakšne nesreče. Zdaj pa naredimo mi en test. Trenutek resnice, ali tole zdrži, 60 kg ne drži. Ajde pa da vidimo. To bi še slovno zdržalo. Pa sam za informacijo, jaz nimam 60 kg, imam kar malo več, 85 ali pa še kakšno kilo več, tako da kamo tole zdrži.
Pazite tudi, da kupite tak model nosilca, ki paše na vaše vozilo. Recimo, ko v mojem primeru je problem zaradi teh urat, ko se odpere, da ne butnejo v nosilcu. To se pravi, niso vsi nosilci za vse vrste avto, tako da preden kupite ta pravga, oziroma se pozanimate, da boste kupili ta pravga, da boste lahko vrata odprli, tudi ko bodo bicikli naloženi. Evo ti, zdaj še pa 4 bonus nasveti. Prvi, ki je zmerno bicikle, poleg teh osnovnih ključavnic zaklenite še s kaki dodatni ključavnici. Vse veste, lopovi so lenuhi in več, ki jim boste naredili dela, manjša je možnost, da se bodo lotili vaših biciklov. Druga zadeva je, poberite dol vse malenkosti, ko so na biciklu. To se pravi torbice, pumpe, ne vem, če obstajajo kakšni števci, poberite dol, ker če ne bi mogli ukrasti bicikl, no oni morajo nekaj ukrasti in bodo pač ukradli torbice ali pa bodo ukradli pumpo, brez veze, če lahko to vi preprečite. Preventiva. Tretja zadeva, bicikl nezmerno zlagajte od najdražjega proti najcenejšemu, zato ker če začnejo krasti tule, pa če jih kje zmoti, bo šel sam ta najcenejši bicikl. To se pravi, najcenejši, najdražji po vrsti. Za potovanje vam jaz zmerno svetujem, da ni važno, kakšna je napoved, vzamite vrečko, dajte ji takle gor čez zid, dajte tule od spode nekaj gumico, neki selotejp, zaperte, ker vmes, če pride do kakšne plohe, bicikl se bo hitro posušil, na mokrem zidu se pa ni fajn voziti. Upam, da ste nekaj novega izvedeli. Če vam je bil posnetek všeč, stisnite like. Če mislite, da bi lahko ta informacija komu kje pomagala, stisnite share ali pa mu posnetek pošljite. Tudi komentarjev pa vprašanj se nam branijo. Če se vam pa vse skupaj zdi preveč zakomplicirano, kako pravilno zavarovati, na kaj vse je treba paziti, kako postopati v primeru škode, se pa obrnite na mene ali pa na mojo ekipo in mi bomo z veseljem poskrbeli, takrat je treba. Hvala, pa se kmalu vidimo oziroma slišimo.